Tudi v srednjih šolah bodo pouk izvajali v skladu z navodili Nacionalnega inštituta za javno zdravje. V celjskem gledališču s 1. Septembrom pričenjajo z vpisi abonmaje za novo sezono. Matit Zupanc, novi športni direktor košarkarskega kluba Zlatorog. Rogaška zamenjavo za Puoja našla v Američanu Blackshearju. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni, spremljate dogodke dneva na televiziji Celje. Tako kot v osnovnih, bo tudi v srednjih šolah letos pouk organiziran nekoliko drugače kot v preteklih letih. Tudi v srednje šole bodo sicer odšli vsi dijaki, a se bodo morale šole pri izvajanju pouka držati vseh preventivnih ukrepov, ki jih je predpisal Nacionalni inštitut za javno zdravje. Preverili smo, kako se na začetek novega šolskega leta pripravljajo na prvi gimnaziji v Celju. Na prvi gimnaziji v Celju pravijo, da bodo v novo šolsko leto zakorakali pripravljeni, a se zavedajo, da bo to bolj pestro kot sicer. Dejstvo je seveda, da je model B ta, da se vrnemo v šole, dejansko tisti, ki bo obveljal. Vprašanje pa je, kako ga bomo zmogli izvajati in ali ga bomo res lahko v celoti izvedli. Lahko se zgodi, da bo zelo hitro zaradi porasta okuženih prišlo tudi do prehoda v tako imenovani podmodel BC, kar pomeni, da bo en del pač ostal doma, drugi bo pa v šoli. Skratka, lahko se zgodi marsikaj. Dejstvo je, da bo zelo pestro in nepredvidljivo šolsko leto. Jaz sem pred dnevi dejal, čaka nas čudno šolsko leto, želim si pa, da bi bilo čim manj čudno in želim si, da bi se vrnili nek novi, ampak stari normalnosti. Učilnice so zdaj praktično že pripravljene in 1. Septembra bodo v njih že sedeli dijaki, ki pa bodo morali, tako kot ob koncu lanskega šolskega leta, spoštovati preventivne ukrepe. Gre predvsem seveda za tisto, kar Nacionalni inštitut za javno zdravje že mesece poudarja, se pravi medsebojna razdalja, razkuževanje rok, umivanje rok, skratka samo zaščitno delovanje, ki bo kolikor je le mogoče preprečevalo kakršnekoli okužbe in omogočilo seveda vsaj tisto osnovno delo v šoli. V teh dneh še pripravljajo načrte, kako bodo izvedli nekatere obvezne izbirne vsebine. Že zdaj pa je jasno, da se bodo morali odpovedati nekaterim tradicionalnim prireditvam. Recimo koncertu pevskega zbora, ki ga bi morali zdaj imeti kot nadomestilo za tistega odpadlega v aprilu. Odpovedati bomo morali seveda številne dogodke in s tem se preprosto moramo sprijazniti. Smo pa večino nekako preložili tudi na spomladanski čas, ko upajmo, da bo to potem tudi možno izvesti. Na marsikateri šoli sem, če želijo upoštevati vse nasvete in navodila v zvezi s preprečevanjem širjenja koronavirusa, srečujejo tudi s prostorsko stisko. Na prvi gimnaziji težav s tem zaenkrat ne bo. Prostora recimo, da imamo dovolj, čeprav imamo veliko dijakov in tudi prostori so zasedeni. Seveda večji problem in na to opozarjajo tudi drugi je, kako potem recimo pri tujih jezikov, kako pri športni vzgoji, ampak tu bomo morali najti pač neke življenjske rešitve in jih tudi že imamo v glavi. Poskušali se bomo nekako upreti temu koronavirusu in situaciji in nakolikor je mogoče normalen način zapeljati to šolsko leto, ker dejstvo je, da šola mora ohraniti svoj osnovni namen, to pa je izobraževanje in vzgoja in socializacija in seveda tudi neka šola za življenje, ki je bistvenega pomena. So pa poletni čas, kot vsako leto, izkoristili za različna vzdrževalna in obnovitvena dela. Mi smo že takrat v času korone začeli z nekaterimi rečmi, ker smo imeli pač prazno šolo in je to bilo krasno obdobje, ko se je dalo kaj narediti. Uredili smo šolski arhiv zdaj tako, da je urejen po vseh standardih arhivistične stroke. Smo seveda kot vsako leto tudi zelo uredili in dopolnili in posodobili računalniško-tehnološko opremo. Smo še naredili nekatere stvari po šoli, ki so nujno potrebne za bolj tekoč pouk. Recimo ena nova vrata smo naredili, da bomo lahko v času prihodnje mature leta 2021 imeli manj popoldanskega pouka. Skratka, nismo mirovali,
Sanirali smo nekatere napake, ki so se pojavile, malo smo ulepšali šolo, skratka, življenje gre naprej. V novem šolskem letu bodo na prvi gimnaziji v Celju znova napolnili vseh 8 oddelkov prvih letnikov, ki zajemajo programe splošne, umetniške, klasične in športne gimnazije. Za celjsko gledališče je letošnje leto jubilejno. Praznujejo namreč 70. obletnico svojega obstoja, ki jo bo zaznamovala predvsem korona kriza in z njo povezani ukrepi. Kljub vsemu upajo, da bodo ob upoštevanju ukrepov lahko uspešno izpeljali novo sezono. S 1. septembrom bodo začeli z vpisi abonmajev, v prvem jesenskem mesecu pa pripravljajo tudi 2 premieri. V celjskem gledališču, kjer so letos morali uspešno začeto sezono zaradi korona krize zaključiti predčasno, se v teh dneh veselijo začetka nove sezone. Že v septembru pričenjajo s prvimi predstavami. Res je, v gledališču smo pričeli ta teden delati, najprej v ožem krogu pisarne in tako, prihodni teden začnemo z dvojnimi vajami, prve premiere sredijo že v sredini septembra in konec septembra, sezono bomo začeli v bolj veselih tonih z 2 sodobnima tekstoma, eden na temo gledališča in njegove ustvarjalnosti Marjetka stran 89, drugi pa sodoben francoski tekst na temo varanja z naslovom Laž, tako da gre za 2, se mi zdi, zanimivi vsebini, ki sta namenjeni širši populaciji. Nato pa v oktobru sledi še predstava za najmlajše, tista o bolhah. Kmalo pa si bomo lahko ljubitelji gledališča priskrbeli tudi abonmajske vstopnice, a obisk predstav bo mogoč le ob upoštevanju varnostnih ukrepov. Z vpisom abonmaja bomo pričeli z 1. septembra. Ob tem želim povedati, da se gledališča seveda držimo vseh navodil NIJZ-ja, torej gre za razkuževanje, naši sedeži imajo privleke, ki se perejo na 90 stopin, velja pa v gledališču poseben sedežni red, torej 2 stola zasedena, 2 prosta, 2 zasedena, 2 prosta in vsaka druga vrsta prosta. Tako da zagotavljamo medosebno razdaljo, med gledalci in igralci je 4 metre prostora, kot zahtevajo predpisi, vse se pač razkužuje od sanitarij do fojejev in tako naprej, zrači, tako da za te stvari je poskrbljeno, so pa seveda v tem trenutku obvezne maske v javnih zaprtih prostorih, kar pomeni, da tudi gledalci na naših predstavah morajo nositi obvezno masko. Kako pa je z gledališkim ansamblom, jih že imate na odru, že vadijo? Vaje bomo pričeli v ponedeljek. In sicer tudi zato veljajo pač določena pravila. Mislim, da lahko sami največ naredimo v smislu higiene rok, držanja med seboj in razdalje. Imamo tudi protokol za vse zaposlene, se reče vsakodnevno merjenje temperature, anketa o splošnih znakih slabega počutja, tako da zaenkrat vsi, ki smo tukaj, smo zdravi in seveda se bomo trudili v tej smeri nadaljevati. Tako da moram reči, da glede na morda nekatere ostale dogodke, če pogledamo, ne vem, prepolne lokale ali pa gužvo v nakupovalnih središčih, je v gledališču za neko razdaljo seveda poskrbljeno, saj je naš namen, da ohranjamo tako zdravje zaposlenih kot tudi publike na najvišji možni ravni in seveda upamo, da bomo lahko pod temi protokoli našo jubilejno 70. sezono izpeljali. Želimo si, da bi se zadeva za korono umirila. Rada bi pa abonentom povedala še to, ker mogoče so sedaj nekateri v dvomih, kaj če kupimo abonma, potem pa se ne vem, ne bodo mogli izvajati predstave, kot so planirane. Mi bomo vsem abonentom bodi si vrnili denar za stvari, ki ne bi bile hipotetično odigrane, če bi bilo recimo v zimskem času zelo slabo, ali pa jim dali dobropis potem v ustreznem deležu pri upisu abonmaja v naslednji sezoni. Tako, kdor bo pa želel, pa bomo vrnili denar, tako isto velja tudi za preteklo sezono, kjer nismo ene predstave, ni bilo premiere, da se to šteje kot popust še dodatn na nov abonma ali pa kdor bo želel, bomo vrnili tudi v denarju. So pa vas pogrešali abonenti, ne? To ste videli tudi v anketi, ki ste jo pripravili v začetku poletja. Res je, mi smo junija naredili eno anketo med našimi abonenti, kjer jih je velika večina odgovorila, da se bodo z veseljem vrnili v gledališče. Moramo vedeti, da vse, kar delamo online, so pač bila neka mašila v dani situaciji, da pravi stik z gledališčem je jasno v naši novi, lani prenovljeni dvorani in da
je seveda to ta poseben občutek predstave v živo, druženja tudi kakorkoli, tako da vse vljudno vabim, da se nam pridružijo od 1. septembra dalje na vpisu abonmaja in abonmajčka za otroke. Kosjeva še poudarja, da vse informacije, ki bi vas kakorkoli zanimalo v zvezi z gledališčem, z abonmaji, s predstavami in ostalimi zadevami povezani z njimi, dobite na njihovi spletni strani, na Facebook profilu, se oglasite pri njih ali pa jih pokličete. Košarkarji Zlatoroga zaključujejo tretji teden priprav na novo sezono. Trener Robert Ribežl bo imel v novi sezoni na voljo precej spremenjeno igralsko zasedbo, v kateri bo kar 7 igralcev iz mladinskega pogona kluba. Do sprememb je prišlo tudi v vodstvu kluba, saj je funkcijo športnega direktorja prevzel Matic Zupanc. Zupanc se po približno desetletju vrača v klub, v katerem je že bil kot igralec. Nazadnje je deloval v PR službi Košarkarske zveze Slovenije. In po mojem odhodu 10 let nazaj do mojega ponovnega prihoda letos je bila vedno neka moja želja, da se vrnem v klub, da se vrnem v slovensko košarko. Zdaj, kak je do tega sodelovanja prišel? Imel sem srečo, da sem že zadnje par let spremljal klub, spremljal sem upravni odbor, spremljal sem dogajanje v tem klubu. Vedno sem bil pripravljen pomagati, tako da sem zadnje 2 sezone tudi prostovoljno kaj prispeval zraven, če so karkoli rabili, kakršnokoli pomoč. Letošnjem poletju pa v bistvu sem ta čas med korona krizo izkoristil za sebe in sem nekaj sebi razmišljal, kaj bi me veselilo prihodnje in moje mesto je tukaj v dvorani. Ne? Tako da je bila neka moja strast in želja, da se vrnem nazaj, da pomagam dejansko, kaj se dogaja na igrišču. Zdaj klub v takšnem stanju, kakršnem je, ni ravno glih med najboljšimi na najvišjem nivoju, vsaka pomoč nam prav pride, zato sem tudi sprejel to ponujeno funkcijo, ki jo bom uporabljal prostovoljno in brezplačno. Želimo si vsi v klubu, da košarka v Laškem ostane na takšnem nivoju, kot je, oziroma da jo spravimo na višji nivo. Matic Zupanc bo najprej skušal izboljšati delo v mlajših klubskih selekcijah. Predvsem se prizadevam, da izboljšamo delo v mlajših kategorijah. Se pravi, da začnemo z neko strukturo, z neko drugačno vizijo, kot je bila v preteklih letih. Zgodilo se je v tem klubu, da so dobesedno 2-3 generacije zmanjkale, da je po samo 1 ali celo 2 igralca iz določenega letnika, kar se mi zdi za prvo ligaša oziroma za vsak košarkarski klub nesprejemljivo, ne? Še posebej pri nas v Sloveniji velja neko načelo, da ni članska ekipa brez mladinskega pogona. Tako da v prihodnje si želim predvsem izboljšati delo na področju mlajših starostnih kategorij. Člansko moštvo Zlatoroga bo tudi v novi sezoni vodil trener Robi Ribežl. Je pa v moštvu prišlo do velikih sprememb. Za navijača je mogoče zelo zanimiva informacija, da smo letos v ekipo pripravili kar 7 košarkarjev Laške šole. Nekaj od teh je tistih, ki so povratniki, to sta Klemen Požin in pa Anžej Medved. Potem imamo Ožbe Glavana, Jan Kelnarja, Blaž Ivec, Rok Pajk, Denis Lipošek, to so vsi košarkari Laške šole. Priključili smo jim izkušene Tomaši Rep in Matic Grušovnik, ki ste že v lansko sezono igrala v Laškem. Okrepitev pod košem imamo enega ameriškega košarkarja, to je Logan Rud. Uspeli smo v Laško zvabiti 2 mlada perspektivna košarkarja, ki sta bila člana slovenskih reprezentanc v vseh mlajših kategorijah. To sta Jakov Stipaničev in pa Jure Ličen. Tako da mislim, da ekipa se bo dobro ujela, kakor bo pa na igrišču, bo pa čas pokazal. Glede na dejstvo, da bodo verjetno imeli celo najmlajšo zasedbo v ligi, je osnovni cilj Laščanov obstanek med prvoligaši. Po eni strani nas je malo strah, po drugi strani pa smo sproščeni. Saj vemo, da če se igralci ujamejo med sabo, če bo dobra kemija, če si bodo zaupali, če se bodo dobro ujeli, mislim, da bodo rezultati prišli sami od sebe. Res pa je, da se ekipe zelo krepijo, kar je po eni strani presenetljivo, po drugi strani pa pričakovano. Tako da upam za voljo slovenske košarke, da bo tak tudi ostal pri drugih klubih, da se jim bo posrečil, kar so naredili v tem off-seasonu.
Po mnenju novega športnega direktorja mora biti dolgoročna vizija Laškega kluba povezana predvsem z gojo mladih košarkarjev. Definitivno je to delo z mlajšimi kategorijami. Zdaj, ena velika želja je, da v Laškem naredimo ponovno enega prvoligaškega igralca, ki bi lahko iz prve lige šel potencialno v ABA ligo ali pa celo v Euroligo. Ne vem, kdaj se je to nazadnje zgodilo v Laškem in tudi v ostalih klubih v regiji, tako da ena želja je predvsem strukturirano delo z mlajšimi in pa članska ekipa bomo pa videli, kako bo po letošnji sezoni. V košarkarskem klubu Rogaška pa so bili primorani poseči po menjavi na centrskem položaju. Na mesto Makurja Puoa, ki ima sudanski potni list in zaradi ukrepov povezanih s COVID-19 ni mogel pripotovati v Slovenijo, bo centrsko pozicijo zapolnil Gerald Blackshear Jr. 206 cm visoki center je po zaključku študija na Univerzi Detroit Mercy lani odigral prvo sezono v Evropi. Za Enosis Neon iz Cipra je v povprečju dosegal 8 točk in 9 skokov na tekmo. Rogaška sicer zaključuje prvi teden priprav na novo sezono. Poleg Blackshearja so se doslej okrepili še z Američanoma Davidom Nicholsonom in Malcolmom Bernardom ter slovenskimi košarkarji Davidom Gabrovškom, Petrom Vujačičem in Nejcem Zupanom. Jutri bo pretežno jasno, čez dan bo pihal jugozahodni veter. Proti večeru bodo na severu nastale prve nevihte, ki se bodo v noči na nedeljo razširile proti jugu. Najnižje jutranje temperature bodo od 13 do 18, na primorskem okoli 20, najvišje dnevne od 30 do 34 stopinj Celzija. V nedeljo bo delno jasno, s spremenljivo oblačnostjo, predvsem v hribovitem svetu bo nastalo nekaj ploh. Pihal bo veter vzhodnih smeri. Več sonca bo na Primorskem, kjer bo pihala šibka burja. Vročina v notranjosti bo popustila. V noči na ponedeljek se bodo krajevne padavine in nevihte od zahoda znova razširile nad večji del Slovenije. V ponedeljek bo zmirno do pretežno oblačno in nekoliko hladneje. Tako pa smo prišli do konca še enih dogodkov dneva v tem tednu. Hvala, ker ste bili v naši družbi. Prijeten preostanek večera, lep vikend in ne zamudite naše oddaje znova v ponedeljek. Nasvidenje.